Ja, prišli smo navijat, ne, za naše. Ja, naši bomo zmagali, ne, še neč. Pač prek Mercatorja sem zadeval 8 kart, na katere sem lahko povabil sebe pa 7 prijateljev. To so tale druščina, z njimi igramo dejansko tudi nogomet. Igramo po teh vaških ligah. Dejansko smo mi ta ekipa, ja, za Ribence. Vsi? Vsi. Mi smo predvsem navdušenci športa. Ne sem fuzbol, ampak vsega športa, je to. Fuzbol je prioriteta, na kaj bo vse ostalo. Smo dejansko med navijači, sam malo smo dvignjeni na tribunami, imamo svojo dnevno sobo. Neko ste si? Čipse. Čipse, pijača.